sem se prijavila na ta tečaj in ko sem prvič sedla za vreteno, sem vedela, da je to to. Tega si nikoli niti v sanjah nisem predstavljala, niti da bi kdaj to poskusila, še manj pa, da bi to postalo moje dejansko življenjsko delo, poslanstvo in služba. Ko se zjutraj zbudim in dejansko čisto vsak jutro res z veseljem oči odprem, že ob sami misli, da bom lahko ponovno ustvarjala, delala in dejansko to širila dalje. Kadar poučujem, se počutim fantastično. In čudovito je gledati ljudi, ko ugotovijo, kaj vse zmorejo, kaj vse znajo in česa vsega so zmožni. In to je en taki prijeten občutek, ki bi kar res privoščila vsem ljudem.